si želite vrhunsko vozilo po izjemno ugodni akcijski ceni. Pri Porsche Interauto imamo za vas odlično ponudbo skoraj novih vozil Audi Q2. Vozila imajo res popolno opremo, avtomatski menjalnik ter pa le okoli 20 tisoč prevoženih kilometrov. Audi Q2 35 TFSI Sport za izjemen užitek v vožnji vas bo navdušil z šport paketom za dinamičen izgled, dovršenimi LED žarometi najnovejše tehnologije LED, stilskimi 7-palčnimi aluminijastimi platišči, parkirnim sistemom zadaj za brezskrbno parkiranje in, kar je najpomembnejše, z avtomatskim menjalnikom S-Tronic. V notranjosti je vključen tudi bogat Media Style paket. Za digitalno povezljivost je na voljo Audi Smartphone Interface in MMA Radio Plus ter navigacija z najnovejšimi zemljevidi. Media Style paket vključuje tudi tempomat z omejevalnikom hitrosti za večjo varnost in večfunkcijski športni usnjeni volan. Prepričala vas bo tudi kvalitetna in natančno izdelana armaturna plošča in kvalitetni materiali v celotnem vozilu. Za udobje pa skrbi dvotonska avtomatska klimatska naprava ter gretje sedežev. Oznaka 35 TFSI predstavlja 1,5 TSI bencinski motor z močjo 150 konjskih moči. Poleg zmogljivosti vas bo motor prepričal tudi z nizko porabo goriva. Ne zamudite izjemne priložnosti, oglasite se pri Porsche Interauto in si zagotovite svoje skoraj novo vozilo Audi Q2 za le okrog 23 tisoč evrov. Dobrodošli!